Jaz upam, da je zdaj vsem jasno, kaj pomeni sinus, kosinus, tangens in kaj je kot tangens, oziroma kaj te vrednosti predstavljajo na tej enotski krožnici. To je krožnica, ki ima središče v izhodišču koordinatnega sistema in enotska je zato, ker ima pomer enak 1. Ena. No, in mi vemo, ko premikamo točko po tej krožnici, se nam kažejo. Vrednosti sinus in vrednosti kosinus. Kosinus nam pove koordinato abcisne osi, sinus nam pove pa koordinato y. Ob različnih kotih so te vrednosti jasno različne. No, mi poznamo pet najbolj značilnih kotov. To je kot nič, kot 30, potem kot 45. Kot 60 in kot 90. In za te kote moramo mi na pamet vedeti, kako veljajo vrednosti sinus, kosinus, tangens in kot tangens. Zakaj na pamet? Zato, ker um, so te vrednosti v bistvu jezik trigonometrije in um, veliko uh, velik stvari, oziroma nalog problemov si bomo olajšali, če bomo te vrednosti poznali na pamet. Se pravi prvi primer. Ko je kot enak nič, vidimo, da je uh, kosinus enak ena, minus sinus, a tukaj sploh nimamo. Ko je kot recimo, um, ko je kot 30 stopinj, vidimo, ne, da je sinus enak ena polovica in kosinus uh, koren tri ulomljeno dva. Če jaz, uh, če jaz to tipkam, če rečem uh, 30 sinus. Vidimo, da je ena polovica, nič cela, nič cela pet, dobim. No in mi si bomo zdaj v tem videu naredili tabelo kotnih funkcij, teh najbolj značilnih kotov, to je nič, 35, 45, 60 in 90. Tako da gremo zdaj lepo po vrsti. Tukaj imamo našo tabelo. Teh kotnih funkcijah, za kote nič, 35, 45, 60, 90 in sinus kosinus tangensko tangensko. Zajtrdimo, kaj delamo? Imamo naš koordinatni sistem, imamo tole krožnico ne? in potem narišemo, narišemo tako en kot, in tole je kot alfa, ne? to so te vrednosti, recimo tole je 45. Ne? In tale razdalja. Tole je naš sinus, ta le razdalja je pa naš kosinus. Vemo, da tangens je tangens, pa lahko je tudi tangens, ampak ponavadi tako le kosinus, pa sinus sta tista najpomembnejša. No, in rekli smo, da sinus nič stopin je nič, tako da sinus um, v bistvu ne obstaja, sploh ni, ima vrednost nič. Ko je konus alfa 30, smo zdaj že nekajkrat videli, da je sinus 1 polovica. Pri 45 stopinjah je sinus koren 2 pa, 2, pa 2 v imenovalcu. Dajmo si to pogledati na primeru. Če zdaj premaknemo ta kot v položaj 45 stopinj, lahko lepo vidimo. Sinus je koren 2. In enako tudi kosinus. Tako da da damo zdaj pogledati 60. Če premaknemo kot v 60 stopinj, vidimo koren 3 in potem 2 v imenovalcu. Tako da da damo zdaj dopolniti tabelo za naš sinus. Pravi, imamo 3, ulomljeno 2 in potem kot 90 je pa 1. Gremo zdaj na, gremo zdaj na kosinus. Pravno, ko je kosinus uh, nič, ko je ta alfa, ko je ta lekot uh, tako rečeno zaprta, ne? potem je naš kosinus enak ena. Dajmo si to pogledati na krožnici. Če jaz ta kot zaprem, se pravi, da je ta kot nič stopinj, vidimo, da je kosinus ena, a ne sinus pa ni. In potem, ko dam v 30, vidimo, da je koren strivljen 2, potem 45 je značilen kot. 2, 60 je potem ena polovica, in 90 je pa nič, tako da kosinus ne obstaja. Zdemo zdaj pa to unesti v našo tabelo. Smo rekli, kosinus alfa 30 stopin je koren 3 moljeno 2. Za kot 45 stopin si lahko zapomnimo, da sta sinus in kosinus enaka. Torej, na tem je ena polovica in nič. Pravno je to obratno. Gre, ko je sinus nič, je, um, ko je alfa nič, je sinus nič, ko sinus je sinus ena. Pri 90 stopinjah je pa ravno obratno. Ne? Tako da v bistvu se morate naučiti samo te vrednosti, spravo, kako izgledajo, potem pa samo vrstni red. Tukaj gre od nič do ena, ena polovica, koren 2, 2, koren 3, v omlčanju 2, klepe jih v obratni smeri. No, Tangens ne, tudi predstavlja uh, vrednosti. Uh, vemo, da imamo tako, da le nadimo eno, tangentno, in potem je tole naš tangens, ko dva, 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 nista nikoli v enaki točki. Uh, razen, pr, mislim, da je ja, pričo pri 45 stopinjah. No, uh, zdaj pa tangens. Se pravi tangens, ko ta. Nič stopinj, se pravi, ne obstaja takrat, če si predstavljamo, da je nič. Tangens 30 stopinj bo koren 3, ulomljeno 3. Ne, to to, če, zdaj, če vtipkamo to v kalkulator. Recimo 30θ, dobimo nič cela 5,77 in to je enako, kot če bi upisali tole, da je koren 3, ulomljeno 3. Ni celo 5, 7, 7. Potem je tangens uh, za kot 45 ena, ja, in kot tangens je tudi takrat ena, tako da bomo videli pa v naslednji vrstici, tole je tri. Uh, tukaj pa je tangens uh, 90 stopinj. Če to zdaj vtipkamo v kalkulator, pogledajmo. Se pravi, 90 tangens je pa. Uh, piše, in velite in podaj to pomeni, da je to prevelika vrednost, oziroma ni definirana, ne, ker če mi postavimo tangens, uh, ali če si predstavljamo, da uh, se ta kot premakne le do y-o-sija, bo tangens v bistvu neskončen, ampak mi v tej uh, tabeli rečemo, da tangens ne obstaja. No, enako je pač kot, kot tangens, ali pač je pač pa potem x-a, če si znamo to predstavljati. To pomeni, da ta kot tangens prst nič nimamo nobene vrednosti. Ko je tangens 30, je to je zdaj spet alijo obratno. Ne? Tole bo koren 3, tole bo enako 1, ne? ta vrstica 45 je, je enaka, sinusoidnost tuk je tukaj enaka, tangens, kot tangens sta enaka. To le bo pa 3, ulomljeno 3 in tole bo nič. No, in to tabelo se morate naučiti na pamet. Ker je to, kako um, bom rekel, to je jezik trigonometrije. Za vse naloge, um, ki se bomo z njimi srečali, um, bo tole zelo pomembno. To so tisti najbolj značilni koti, nič 30, 45, 60, 90. In da se te vrednosti naučiti na pamet, ker vam bo um, marsikater problem zelo olajšal. Ni pa nič težkega se to zanaučiti. Učimo se sinus te vrednosti in potem je kosinus samo obratno. Ne? Isto je tangens, ko tangens je samo obratno. To je zdaj ta tabela najbolj značilnih kotov za kotne funkcije.